Na posebnem kulturnem dogodku Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije, ki je potekal v kinu Šiška, pod imenom Ostia Rej oziroma Ostani mlad, je bila konec decembra premiera predstave z naslovom Decibel ga. V njej so prvič skupaj nastopili gluhi, naglušni in slišeči. S tem prvencem je reprezentativna invalidska organizacija za osebe z izgubo sluha želela pokazati, da je dostopnost mogoče dosegati na vseh področjih življenja. Posebnih ovacij so bili deležni slišeči igralci, ki so se samo za to priložnost naučili znakovnega jezika. Medtem ko so gluhi na odru naravnost blesteli. Dobrodošli na predstavi Deci Belga, ki je namenjena gluhim in slišečim gledalcem hkrati. Gluhim je materni jezik, znakovni jezik in vsebuje 22.000 kretov. To je besedni zaklad slišeče osebe, ki obiskuje 7. razred. V Sloveniji je 22.000 gluhih, 550 oseb, ki uporabljajo kožev sadek. Ta omogoča gluhemu slišati. In kar 80.000 ljudi, ki imajo slušni aparat. Ta pa ojača zvok okolice. Ej, še odprli nisva? Pa nas že toliko ljudi čaka. Naslov ni šlo za decibelega, ampak za decibel, se pravi nasluh, povezavo, decibel. In pa smo malce mi poigrali s to besedno igro, naredili decibelega. Pri lokalu oziroma lokal je bil pri polžu, ampak ne polžu kot živa, ampak polžu kot v našemu polžku v ušesu. Ne? In zgodba ma je seveda povezana z gluhoto. Tako, za prvo dostavo smo se dogovorili in imate vse pripravljeno za prvi teden. V bistvu veliko stvari, ki se zgodijo v predstavi, smo vprašali te gluhe, ki z nami sodelujejo, pa tudi neke gluhe, ki jih mogoče poznamo izven tega okolja, pa smo probali nekako majčkan vključati. Ne. Štartla smo iz parih handicapov, ne, oziroma iz parih teh naših pomislic, ne, recimo jaz v predstavi rečem, ej, a imaš izpit za avto, ko da gluhi pač ne morejo voziti. Čeprav imam prijateljico, ki je gluha in je izpit naredila v 18 urah, kar je najhitrej, kar se da. Pa pol mogoče, ko se pivec v gostilni dere v slušni aparat. Ne. To je nekaj, kar ljudje pa je res počnejo. Ne. Zgodba govori o gluhem profesionalnem športniku, ki po končani športni karieri išče nov smisel, službo, predvsem pa ljubezen. Tako gluhi in naglušni, kot tudi slišeči so se skozi 4-mesečni proces ustvarjanja predstave soočali s številnimi izzivi, kako zgodbo in besedilo prilagoditi znakovnemu jeziku. Sporočilo te predstave je tako, kot sem jaz tudi želel, da bistvo igro povezati razlikom slišečim in gluhim svetom. Ne. Ponovarje so doznajšnje igre v gledališču ali pa bilo katere predstave so bile vedno opremljene s tolmačem. Tako da v bistvu gluha oseba ni mogla spremljati igro, pa isto čas še gledati tolmača. Ne. In mi smo pač želeli, da bistvo dejansko, da vsi kretamo tudi slišeči, ki so v naši igri. Ne. In jaz lahko rečem, da so naredili res odlično delo, ker v bistvu imeli samo 4 mesece časa in koliko se je dalo, smo se hitro naučili, mislim, njih naučili kretne, plus seveda to zgodbo, ki je bilo kar precej, 44 strani je bilo in jaz mislim, da nam je to odlično uspelo. Trikali! To je Sašo, naš novi dostojevalec. Živjo. Živja. Astronom.
in športnik. Tole pa ni kar tako. Želimo povedati to, da lahko skupaj zelo dobro sodelujemo, tako gluhi kot slišeči. Vidi se v tej predstavi, da se da. Ok, lahko nas slišeči učijo besede, igre. Jaz sem videla ta scenarij, polno enih besed. Nič mi ni bilo jasno. In obratno, mi gluhi smo v bistvu pomagali njim, kako v znakovnem jeziku pokazati. Zelo pomembno vlogo pri ustvarjanju predstave je imela tolmačka Karin Brumen, ki je slišečim pomagala pri učenju znakovnega jezika. Med samo predstavo pa je iz dvorane posojala glas dvema gluhima igralkama. Prav slišeči igralci so bili uspešni, mislim, da jih je mečkan trema danes dala, kakšna kretna je bila mečkan napačno prikazana, ampak jaz mislim, da je še vse na predstavi to ful dobro izpadalo. Komik v smislu komedije, kar je tudi današnja predstava bila. Okrog jezera na sprehod, jutri bo zelo gledati, kako mreže vlečejo. To pomeni, da si benja. Običajno, ko gluhi vadimo, gluhi ne beremo, ampak se več pogovarjamo o besedilu in v bistvu v spomin damo te naše vloge. Slišeči pa so to blazno brali in so v bistvu mi jih mogli naučiti v znakovnem jeziku skrajšati to vso besedilo. Ne, tudi jaz ne svrčim. Veš kaj, ko je padal utrinek, sem se zažal. Zelo všeč mi je bil, naprimer, pred tem, ko so bile same vaje, ko sem slišeče učila znakovnega jezika, so nekaj jo. So nekaj v bistvu kazali čez nekaj drugega. Meni je bilo to tako smešan in da smo se pol naučili teh pravih kretenj. Seveda. Kako, a nisi rekel, da nimaš časa gledati tekme danes večer? Imam druge načrte. Oho, tole bo pa še zanimivo. Za nas, ki smo se v bistvu zdaj šele srečali z znakovnim jezikom, je bilo to v bistvu tako, kot da bi te nekdo vrgal v morje, pa nisi še nikoli pač bil v vodi, plaval, karkoli. Tri mesece smo imeli časa, da smo se naučili kretati, tri mesece smo imeli časa, da smo se naučili tekst, pa tri mesece smo imeli časa, da smo dali to vse skupaj. Ne, to ni bilo 9 mesecev, to je bilo vse skupaj 3 mesece. V bistvu je bila nora izkušnja, to je čist nekaj drugega, ker vmes pozabiš na to, da moraš igrati, Pol začneš igrati, pa pozabiš na to, da moraš kretati. Pol začneš ful dobro kretati, pa pozabiš, da moraš govoriti. Pevcu se je recimo zgodilo na vajah parka, da je kar samo kretil, pa je čist pozabil, da on v bistvu zna govoriti. Izkušnja je pač kot pri vsakem jeziku. Na začetku si štorast, potem te naučijo kake kletvice, seveda za nalošč, ne, zato da te malo pohecajo. Potem pa gre nekako počas beseda po besedi, potem stavki, da bi pa dejansko, kako misel svojo, bil sposoben pokretati, to je pa še daleč. Na začetku, ko sem pisal predstavo, se niti nisem zavedel teh vseh razlik, ampak v mitu znakovnem jeziku je ogromno. Besed ne spregajo, ne sklanjajo in tudi besednjak je zelo omejen. Potem smo prišli tudi do problema, da določene besede sploh ne obstajajo v znakovnem jeziku, tudi znotraj predstave, recimo obstaja beseda perje, ki smo se spomnili na vaji, kako bi se lahko sploh recimo nekem lahkim stvari reklo. Tako da v bistvu smo skupaj pol kreirali to predstavo in tekom pisanja vsak tekst tudi prekretali, da vidimo, kaj se v znakovnem jeziku da pokazati, kaj ne, in kaj v znakovnem jeziku to pomeni, kaj pa v navadnem slušnem jeziku. In ko smo potem lahko to združili, je nastala ta predstava. Tako gluhi kot slišeči so se pri ustvarjanju predstave soočali s številnimi izzivi, a so skupaj dokazali, da sta z veliko truda in v duhu skupnega dela dostopnost in vključenost mogoči. Predstavo si bo mogoče ponovno ogledati, a kje in kdaj, še ni znano.